Kaj je zate osebno pomenilo ustvarjanje v Špasu? Torej, meni je bil Špas točno to, kar že ime pove. Pač meni je bil Špas vedno Špas. Bolj ali manj je bil to nek izlet izven gledališča, v katerem sem bil zaposlen, nekak prihod med ostalo ekipo, med druge ljudi, z drugačno publiko, na nek način poleg tega potem tudi ogromno gostovanj, ogromno veselja, neka garancija za imeti se dober. Imaš kakšno anekdoto ali spomin, izvaj ali predstave? Ena anekdota je iz 39 stopnic, o kateri mislim, da ne smem govoriti. Drugač pa, da bi imel ravno konkretno anekdoto, kaj pa vem, mogoče, če bi se spomnil Burke o jezičnem dohtarju, takrat je bilo zelo zanimivo, ker ni bila ena predstava podobna eni. Skratka, v zasedbi bi bil seveda eden in edini Ivo Godnič in to je pomenilo, da je bilo zelo, zelo pestro in zelo, zelo smešno. Kaj pa je po tvoje tako posebnega na Špas teatru? Ja, zdaj, Špas teater seveda se je obdržal že toliko let, kar pomeni, da ima ogromno kvaliteto, renome pri ljudeh, ljudje že samo če slišijo, da grejo v Špas teater, oziroma da Špas teater pride k njim, jim to ponuja neko garancijo za smeh, za dobro voljo in to je seveda edinstveno v našem slovenskem prostoru. Kaj želiš Špas teatru ob 25. obletnici? Ja, jaz Špasu želim še nadaljnjih vsaj 25, ampak mislim, da jih bo še ne štirikrat toliko. Sej so že gojijo nove generacije, ne? Urška že ima svojega naslednika po mojem, ki bo to fural dalje. Tako da Špasu želim vse najboljše in še ogromno, ogromno predstav. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Špas je zakon.